No, pa smo znova tukaj, tokrat z drugim delom Top Iger v 2018. Zadnjič smo sledili vse igre, ki so sicer prišle blizu vrha, a niso uspeli doseči vrhunca igričarske slave, ki čaka naše današnje favorite. Vsako leto je naš cilj, da ob menjavi koledara gremo skozi vse najboljše in najslabše igre, a tokrat z eno spremembo. Vse žanre smo raje zmečkali skupaj in razpacali na enojno lestvico, ki smo razdelili na dva dela. Če si slučajno prvega še niste ogledali, dajte hitro odklikati v link v opis posnetka, garantiram, da vam ne bo žal. Za vse ostale pa vedite, da smo v obzir vzeli zgolj igre za osebne računalnike PlayStation 4 in Xbox One konzole, oboževalci Nintendo in mobilnih iger pa bodo žal mogli počakati na kakšen drug dan. In še ne na zadnje, upoštevali smo zgolj polne izide, torej tudi igre, ki so le poprej na voljo v zgodnem dostopu, a so letos ugledali luč dneva v polnem sijaju. Istočasno igre, ki so trenutno v zgodnem dostopu, alfi ali beti ne pridejo poštev, zato se prosim ne pretirano čuditi, da igre kot je recimo Fortnite ne bodo dobile omembe, verjetno pa ne rajem niti posebej poudarjati, da isto velja tudi za DLC-je. Pa se dajmo kar razpostreti krila, malo zmigati z rokam in odleteti na pričetek današnje liste. Če pričnemo s precej neznanim naslovom, za katerega res ne vem, če sem ga sploh kjerkoli ugledal med debato o top igrah, je tu Pit People. Gre za projekt razvojnega studija Deep Himut, znanega po uspešnicah Castle Crashers in Battle Block Theater in čeprav teoretično bila na voljo že lani, je letos končno ugledala polni zid. Kaj ne rečem, definitivno si zaslužil membe, ne le, da gre za nekakšnega računalniškega konkurenta fantazijskega šaha, od nje kar teče od osebnosti, edinstvene estetike, odlične glasbene spremljave in seveda humorja, po katerem je studio znan. Kapo dol tudi ciničnemu komentatorju, ki s stalnimi pripombami odlično opravi delo zlobnega, zdolgočasnega nebeškega bitja, ki se rad izživlja nad našimi junaki. Horatio je med nami zagotovo nabral bilico borovnic in mislim, da ga bom tudi sam v kratkem spet obiskal. Čast prvega te pravega težkokategornika pa pripada igri Monster Hunter World založnika Capcom. Za vsakega, ki je v preteklosti igral katerokoli izmed igr Monster Hunter serije, to ne bo nobeno presnečenje. Serija je ena najbolj zabavnih simulacij lova na pošasti in z novo generacijo med drugim prišla tudi na osebne računalnike in kljub nekaterim pripombam predvsem na več igralstvo je naletela tudi tu na dober odziv. Cilj igre je seveda lov na razne živali in strahovite pošasti s pomočjo malega morja pripomočkov, raznovrstnih orožij, živalskih pomagačev in goro zaščitne opreme. Vsak sovražnik predstavlja unikaten izziv in prvič v seriji se lahko z njimi spopadati z do 3 soigralci, kar je zagotovo dobrodošla novost. Enostavno gre za napeto in taktično izkušnjo, ki jo je treba izkusiti. Prva stvar, ki sem jo opazil ob zagonu igre Hitman 2 je bil deja vu občutek, kot da bi igro že igral. In nisem se preveč zmotil, saj je nadaljevanje avantur našega najljubšega gologlavega morilca skoraj da posem enako od predhodniku. Napakam in pomankanju napredka na kljub gre za več kot soliden vnos franšizo, s to spremembo, da tokrat ni bil izdan v epizodah. Celoten bogat morilniški peskovnik je na voljo že od začetka in oboževalci prejšnjega dela si drugo sezono preprosto morate privoščiti. Le ne pričakujte premočne evolucije, ampak bolj razširjenjo enico z dodatnim večigralskim načinom. Odisej iz početka izgleda čista kopija prejšnjim igram, le da puščavski okoliš Egipta zamenjamo za rodovitne in zelene pokrajine antične Grčije. Čeprav je zgledovanje po Originsu ogromno, se posem vidi, da so vzdeli na vdih mnogih drugih igr, med drugimi najbolj očitnimi Witcher 3, Dragon Age Inquisition in Shadow of War. Več podarek na zgodbo, antične pokrajina in RPG mehanike odlično denejo in tako gre za očarljiv naslov, ki nudi ure in ure zabave, ki končno enkrat za spremembo ne postane enolična in dolgočasna po prvem ducetu ur. Je izboljšava Originsa v praktično vseh pogledih in oboževalci serije bi se ob spregledu naslova naredili medvedjo uslugo. Morda pa je končno čas, da igri ponudite možnost tudi tisti, ki serije še niste preizkusili, saj je popolna evolucija prej začrtenih sistemov, ki združuje tudi najboljše aspekte zgoraj omenjenih popularnih uspešnic. Upam zgolj, da ne gre za sijajno izjemo v generični poprečnosti prejšnjih delov in da jo bodo v prihodnje še nadgradili. Če bi želel Detroit Become Human opisati v enem stavku, bi dejal, da gre za tipično PlayStation 4 ekskluzivo, ki bi jo vsak samooklican gamer preprosto mogel preigrati.
Priznan francoski studio, ki stoji za bogato zapuščino, je ponovno dostavil narativno izkušnjo, ki mi je vzela več kot 5 let. In tudi osebno lahko potrdim, da že dolgo nisem igral naslova, ki mi je pritegnil tako, kot je to uspelo Detroit Become Human. Večkrat me je preplavila misel, da je igra spisana zame, saj mi tovrstne dogodivščine resnično odgovarjajo. Mešanica zrelosti s pocukrano zgodbo in humorjem na eni in resnobnostjo, žalostjo in strahom na drugi strani postala smo in še lep čas, saj enostavno gre za eno najboljših narativnih zgodb, ki kljub par luknam in morda malo prehvaljenim drevesnim pripovedovanjem dostavi, kjer je to najbolj potrebno. Da ne bomo povsem pozabili na neodvisno sceno, RimWorld predstavlja njen pinakl, ki za vzgled vzame Dwarf Fortress in ga naredi dostopnejšega za širši rang igričarjev. Letos se je končno izšel tudi v končni obliki in vsekakor si zaslužil membe tako visoko na listi. Več kot bogata igralna izkušnja z odličnim ravnovesjem med enostavnostjo in kompleksnostjo, kjer fleksibilnost v obliki odločitev naratorja in obilice modifikacij predstavlja širok razpon različnih scenarijev, ki jih nihče ne bo videl v celoti. Veliko se je spremenilo tekom zadnjih 5 let, a pot je bila radostna in potovanje nad vse nadvušujoče. Morda bo prišlo kot malo presnečenje, da se je veliko krat borec za top igro leta tu znašel dokaj nizko, a to nikakor ne pomeni, da ne cenimo te skorajda popolne kavbojske pravljice za odrasle. Če ste poživalec kavbojk ali če si samo želite prvovrstne enoigralske izkušnje, Red Dead Redemption 2 preprosto morate posredovati svoje zbirki. Je igra vredna tega, da si samo za njo pripadniki PC Master Race kupite konzolo. Naslov, o katerem se bo govorilo še dolgo v prihodnosti in čeprav počasen tempo zna sprva presnetiti in marsikoga odvrniti od igranja, ob strajnosti priklopiš miselnost in celo stežka odlepiš od kontrolerja. Ko pa že govorimo o počasnem tempu, ga le redko katera igra pravi bolje kot Kingdom Come Deliverance. Čudi me, da je več ljudi ne omenja med top igrami leta, saj ta trdoživa srednjeveška simulacija izpred lanskega februarja služi kot težja in še bolj realistična primerjava Red Dead Redemption 2 v bolj zanimivi postavitvi s še bolj zanimivo zgodbo. Opazito groba zunanju skriva enega najbolj globokih peskovniških RPG-ov s podarkom na realizem doslej. Odlična zgodba, prekrasen svet ter globok bojni sistem pridejo skupaj kot prekrasna zlitina in gre za avanturo, ki bi jo priporočil vsakemu RPG zanesnjaku, ki nima nič proti vložitvi veliko časa ven sam naslov. Prečudi se želiš le sprehoditi po obširnih planjavah in uživati v popivanju in kockanju, praga, daj si duška, osvajalci bodo že počakali. Spike Mush je eden najbolj prepoznavnih in popularnih junakov stripovskega sveta, ki se že več desetletij pojavlja v neštetih interpretacijah in iteracijah tako v stripih, filmih kot tudi seveda v videoigrah. In le redko katera se zmore primerjati letošnjo iteracijo Spike Musha, se je združek zabavnega gibanja, zadovoljivega pretepanja, izjemne grafike in emocionalne zgodbe pinakel obstoja Peter Parkerja, večini zelo priljubljenega protagonista brez dlake na jeziku. Definitivno gre za eno izmed tistih ekskluziv, zaradi katere je vredno nabaviti PlayStation 4. Kot takšna ne bi smela manjkati na polici nikogar, ki želi izkusiti najbolje, kar ponuja svet videoiger sploh v 2018. In letošnji zmagovalec je Fortnite. Ne, saj ne. Prvih 5 iger je bilo zelo blizu drugi in le za las je prevladal svetovno najbolj priljubljen plešast protagonist s tokratnim pomladkom. Skoraj desetletje nazaj smo vsi mislili, da se je zgodba Boga vojne končala, a God of War je obrnil nov list in 5 let po izidu God of War Ascension smo dobili knjigo, ki bi avtorju zlahka prinesla Nobelovo nagrado. God of War je nazaj, a nikakor se ne bojte, saj je malo manj nasilen kot prej in ne, Kratos oziroma Christopher Judge nas ni rabil stepeška do pulpe, da bi ga okronali za prvaka. Uvede namreč obilico zanimivih in zabavnih mehanik in z odlično in odzivno igranostjo pokaže, da še ni za pokoj. Kljub večjemu podarku na zgodbo je v sredju še vedno epski boj, kjer sovražnika pahneš drevo in zlahka ga izruva in odnese samo par dodatnih 10 metrov.
A prav tako sem zljubil tudi odlično narativo in osupljiva okolja, zanimive uganke, nadgradnje in zapomnljivo šehovske spopade. Prvak, kot se spodobi, in odličen zaključek rodovitnega leta, kot je bilo 2018. S tem pa je lestvica tudi končana, a ne mislite, da smo že končali. V komentarjih nam javite, katere igre ste sami preigravali v 2018 in kakšne so se vam zdele. Javite pa nam tudi, aj se strinjate z našo selekcijo. Vidimo se spet prihodnje, do takrat pa lep pozdrav.